A se mogoče sprašuješ, kako se fingerpika oziroma ubira ukulelico? Potem si na pravem mestu. Pa poglejmo. Kot smo se naučili že iz prejšnjih lekcij, torej ukulele držimo tako, da je vrat zgoraj, desno roko pa položimo preko in si rečemo briga manj, stresamo, da se zapestje in roka sprosti. Potem pa položimo palec na G struno, kazalec na C struno, sredinec na E struno in prstanec na A struno, da imamo ta položaj. Ja, potem pa, če hočemo vsako struno posebej brenkniti, naredimo tako. Torej pa s palcem breknemo G struno navzdol. Ja, z kazalcem breknemo C struno navzgor. Z sredincem E struno navzgor. In s prstancem A struno tudi navzgor. Ja, in lahko ustvarimo takšno lepo melodijo z enim načinom fingerpikanja. In sicer tako, da vsako struno posebej breknemo navzdol in potem nazaj gor. In to lahko zveni tako. Tako lepo melodijo. To je samo en način od mnogih načinov fingerpikanja. Vadi doma, se vidimo, čao! Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na moji spletni strani ukulelenostres.si, kjer najdeš tudi moj YouTube kanal, Facebook in Instagram. Če pa se želiš naučiti ukulele na štiri oči, pa izvajam tudi individualne ukulele lekcije in ukulele delavnice. Vabljeni! Čao!